Dober večer voščim in dobrodošli v naši oddaji. Nocoj bomo nadaljevali tam, kjer smo v pretekli oddaji ostali, pri krepitvi imunskega sistema. Moj gost je, tako kot ste že vajeni, dr. Nikola Krstič iz podjetja Micmengeš, in če imate zanj kakšno vprašanje, je to pravi čas in naslov, da ga pokličete in vprašate tisto, kar vas najbolj zanima v zvezi s krepitvijo imunskega sistema. Pa bomo začeli kar pri vas, dr. Krstič. Kako pa vi v teh zimskih mesecih skrbite za to, da krepite svoj imunski sistem še na kakšen drug način, kot o tistem, kar bova govorila? Ste športno aktivni? Kateri je vaš najljubši zimski šport? Ja, gledajte, dober večer najprej. Odgovor je zelo enostaven. Treba je živeti čim bolj celovito in v tej celovitosti pravzaprav naredimo veliko tudi za naš imunski sistem. So pa nekatere stvari vendarle malo bolj približane, malo bolj povezane z imunskim sistemom in potem se jih tudi pač poudarja, ko se pogovarjamo o imunskem sistemu. Je pa v današnjem času imunski sistem res zelo pomemben, zelo aktualen, tako da smo na ta pravem prizorišču in še vedno pa je smiselno, torej čisto na kratko v 2-3 besedah poudariti pomen gibanja. Gibati se moramo, tudi v stanovanju se lahko gibljamo, razgibavamo, tudi če imamo težave in tako naprej, vedno se lahko gibljamo. Tako da pa s prehrano in zdaj z športom pa v glavnem rekreativno, sprehodi v bližnji okolici in to je to. Skratka, nič posebnega, samo naj bo to čim bolj celovito, pa redno. Kaj je tista celovitost pri imunskem sistemu? Rekla sva redno ukvarjanje z neko telesno dejavnostjo, pravilna skrb za prehrano, nek ritem verjetno oziroma dovolj spanja, še kaj? Tako je. Ja, in potem recimo znotraj tega, ki ste omenila prehrano, treba je tu biti zelo pozoren, da je prehrana uravnotežena, da je čim bolj kakovostna, kakor se pač da, in da recimo poskrbimo za nekatere sestavine, za katere danes vemo in smo se tudi v prejšnji oddaji o njih pogovarjali in se bomo nocoj tudi, za katere vemo, da so zelo pomembne prav za imunski sistem. Prej smo govorili o vitaminu D, koliko je pomemben, kaj vse lahko pripomore k močnemu, kvalitetnemu, učinkovitemu, uspešnemu imunskemu sistemu. Danes pa bova pa odprla oligoelementa selen in cink, ki sta v podobni vlogi oziroma kar lahko se postavi enačaj, pravzaprav skoraj da v enaki vlogi, kar se tiče pomena za naš imunski sistem, za našo odpornost. In za začetek ste našim gledalcem nocoj pripravili en kratek filmček. Ja. Kaj bomo videli? Ja, to je eno srečanje bilo, veste, pred skoraj desetletjem, ampak boste videli, je stvar aktualna še vedno, In sicer smo se pogovarjali z ljudmi, oziroma sem se pogovarjal z ljudmi, o teh vprašanjih, ki jih zdaj tukaj načenjava. Konkretno je ena gospa vprašala za naš artikel Bioselen plus cink, no in potem je sledil en tak moj sproščen odgovor, pa predlagam, da si ga ogledamo, traja nekaj minut in potem pa bomo še naprej svoje tudi mi komentirali. No pa si poglejmo. Če se smem samo to Prosim. osredotočiti na Bioselen plus cink, a je to doživljenjsko jemanje? To me še zanima. Zdaj vprašanje je bilo, kako se jemlje Bioselen plus cink. Samo koliko časa, če je to Koliko časa se jemlje? Mogoče da ne poznajo. ne poznate.
Selen, kaj je to, kako deluje? Ne? Mene deluje čudovito. Čudovito deluje, kombinacija, ja. Čudovito. Selen je en najmočnejših antioksidantov. Ne? Antioksidant pomeni, da deluje proti razgradnji tkiva, se pravi, pomaga tkivu, da je močnejše, da je bolj odporno in tako naprej. Ne? Selen pa ima še eno drugo bistveno lastnost, poleg tega, da je samo antioksidant, je tudi zelo direktno povezan z našim imunskim sistemom, z našo odpornostjo. Ne? Mi imamo v imunskem sistemu en tak čudovit orkester, je to, veste, spet, ne? Pa not je en delena skupina, ne? Enih encimov, ki se imenujejo selenoencimi. In ti selenoencimi so nujni. Pač brez njih ni odpornosti, brez njih ni imunskega sistema, lahko delujejo samo, če dobijo selen. A veste, ne? Pravi, selen mora priti in se potem vse skupaj dogaja. Če selena ni, oziroma če ga je premalo, vse skupaj slabše deluje. In zdaj, to je ena od druga, recimo, funkcija selena. Ne? Ena od zelo pomembnih je tudi ta, ne, da ima v organizmu tudi očiščevalno funkcijo. Ne? Mi zdaj živimo v onesnaženem okolju. Ne? To je zdaj zelo popularno, ampak je dejansko, tako že je to res. Ste? Onesnažena je voda, onesnažena je hrana, onesnažen je zrak. Kamorkoli pridete, vse skupaj je problematično. Vsi računalniki nam sevajo težke kovine, imamo te stare plombe. A ima kdo črno plombo, kje? Imate? Živo srebro je noter 50%. Živo srebro je tudi živi strup za organizem. Ne? No, mislim, resno vam povem. Kdor ima črno plombo, čim prej pejte. Pa nočejo jih zamenjati. Morajo. Če vi zahtevate, morajo zahtevati. Te so privatni. Okay. No, ampak, se pravi, živo srebro, svinc, kadmi ste slišali, nikel in tako naprej, aluminij tudi, to so vse kovine, ne? In to so polutanti, ne? Zdaj pa, kaj pa selen pri tem? Selen pa ima v telesu očiščevalno funkcijo, zanimivo, ne? In prav primarno mu je to, ne? Se pravi, vi recimo povzamete eno žlico, ki je ponikljena, ste noč spustili v telo cel kup nikla in vam pride not skozi kožo v telo. In zdaj selen po enem mehanizmu, vse se točno ne ve kako, ne? Ampak ok, selen se aktivira, ker ga imamo v telesu, ne? In pride v stik s tem niklem, ga neutralizira, ampak se tudi izloči. Ne? Tole živo srebro, ki ga imamo v zobeh, ne? Hlapi, ves čas vse. In imamo hlapov v usih zaradi teh plomb, kdor ima te plombe, ne? Daleč nad standardi, ki so dovoljeni v ozračju. Si predstavljate? V ustih imate daleč nad, nekajkrat več imate živega srebra v ustih, a ne, zaradi te plombe. In kaj to pomeni? To pomeni, da kar naprej trpite, ne, porabljate svoj selen, ne. Se pravi, selen se zaradi teh onesnaževalcev zelo porablja, verjemite mi, ne, ker je, mislim, tega precej. In zdaj, kaj to pomeni? Dobivamo ga pa za hrano enako, kakor ga dobimo, ne. Pred 200 leti smo ga dobili toliko in ga zdaj še zmeraj enako dobimo, mogoče so še manj, ne, ker je hrana zaradi industrijske pridelave malo slabše kvalitete, ne. No in kaj se potem dogaja? Selen se za to prečiščevalno funkcijo porablja, to je številka 1, to je njegova primarna naloga, ne, ampak potem ga ostane, kakor ga ostane. In je problem, ker ga je praviloma premalo za imunski sistem, za našo odpornost. Kaj to pomeni? To pomeni, če vam odpornost pade zaradi pomanjkanja selena, kjerokoli bolezen imate, kjerokoli zdravilo jemljete, je bolezen močnejša, ker je vaša odpornost slabša in je vaše zdravilo manj učinkovito. In to se nam danes vsem skupaj dogaja. Jaz moram reči, da ko sem svoje tamale opazoval, kar naenkrat sem prišel do enega presenetljivega rezultata. Jaz sem videl moj tamal, ki je vrhunski športnik, ki igra bejzbol in je reprezentant
on je nadpovprečno prehlajen vsake toliko časa, šmrka vsake toliko časa, viroza. Ne? Potem sem se zanimal, to je zdaj masovno, veste? To je zdaj masovno in to je to. Tudi pri tam mladih imunski sistem je slabši. Poglejte, koliko je alergoidnih reakcij, ne? Pri tam mladih puncah. Vsaka ta druga, gledaš, kaj pa je to zdaj? Jaz se ne spomnim v svojih letih, pa verjetno, da sem punce gledal, ne? Ja, normalno, ne? Ni bilo tega toliko. Ni bilo tega, jaz se svojih, recimo, sošolk ne spomnim takšnih, no, ampak to je zdaj postalo masovno. Zakaj? Zaradi popuščanja imunskega sistema. Zaradi več hormonske hrane. Tudi to je onesnaženje, ne? No in zdaj le tukaj, ne, manjka nam selen. Selena nam približno 3-krat manjka, kot bi ga rabili. Se pravi, če ga imamo zdaj toliko, še enkrat toliko bi ga rabili. In zato je smiselno si ga dodajati. Ne? To je ta selen cink, to je ta preparat. Ne? Za izboljšanje imunskega sistema, za izboljšanje prestrezanja teh strupov, teh težkih kovin, a ne? Odgovor mi povejte, se to Ja, okej, odgovor, jaz sem samo hotel pojasniti, ker je stvar zelo zanimiva, pa zelo pomembna, ne? Jemlje se ena tableta na dan, ne? Redno in trajno neprekinjeno. Zdaj je to pravilo. Dobrodošli torej nazaj. Zdaj smo spoznali kar nekaj o selenu, nekaj bo pa še midva razčistila tekom oddaje. Če imate kakršnokoli vprašanje, je zdaj pravi čas, da nas pokličete in doktorja Krstiča vprašate vse o bioselenu plus cinku oziroma o krepitvi vaše lastne imunske odpornosti. Ja. Doktor Krstič, zdaj so si pogledali tale filmček, v katerem ste kar precej nazorno razložili, kako deluje vsa stvar. Mene pa še vedno zanima, kakšna je pravzaprav vloga selena? Kaj je tisto, kar je treba izpostaviti, da je najpomembnejše pri tem? Pri vsem skupaj je najpomembnejše to, kar je tudi uradna zdravstvena trditev. To je, da ima selen vlogo pri delovanju imunskega sistema. To je res v ospredju. In zdaj, kaj to pomeni? Preprosto govorimo o tem, da je selen gradnik imunskega sistema. Ne? Gradnik že sama beseda pove, ne? Da se s pomočjo selena ta naša odpornost, ta naš sistem gradi. Zdaj, tudi poznamo mehanizme, a ne, kako to deluje. V tem kratkem filmčku sem eno prispodobo uporabil, da je to en orkester, ne, naš imunski sistem kot en orkester, ne, in zdaj znotraj tega orkestra, recimo, če vzamemo godala, ne, enega normalnega orkestra, brez godal pravzaprav ni, ga ne more biti in ravno tako, ne, tudi tukaj, ne, v našem imunskem sistemu, ne, so recimo nekaj desetja snovi, ne, jim pravimo encimi, to je en tak poseben izraz, ki lahko delujejo samo, če je selena dovolj. To se pravi, če imamo selena dovolj, so selenoencimi aktivni, dejavni, a ne, so pa bistveni sestavni del imunskega sistema in vse skupaj potem lepo, a ne, deluje nam v prid, a ne, in smo seveda v tem primeru bolj varni, a ne. Zdaj, imunski sistem, a ne, je pa zelo pomembna stvar, naša odpornost, ne, koliko bolezni imamo, ne, bolezni imamo na desetine, na stotine, ne, in zdaj, čisto pri vsaki bolezni je pa pomembno to, koliko smo mi odporni, ne, koliko se lahko proti tej bolezni zoperstavimo, se borimo, ne. Se pravi, da govorimo o res zelo pomembni stvari, ki je pomembna za vso medicino, pa ne samo za medicino, za nas konkretno, osebno
je pomembno, to vse skupaj. No in tukaj, ob takšnem pomenu odpornosti pa imunskega sistema je selen zelo, zelo pomemben. Tako da to je njegova nekako brez enega pretiravanja zelo pomembna vloga, nikakor pa ni edina. Nikakor pa ni edina. Že iz tega filmčka se je videlo, recimo, da ima selen tudi recimo vlogo antioksidanta in zdaj tukaj kot antioksidant je spet v ospredju. Antioksidant pomeni, da ščiti tkivo, katerokoli tkivo imamo, selen je v vlogi, da ga ščiti. Se pravi, da je tkivo bolj odporno, da deluje zaradi tega bolje in tako naprej, da je možnost poškodb manjša, recimo, če govorimo o mišicah, kitah, tetivah in tako naprej. In to je to, se pravi, to je zdaj že njegova naslednja vloga, no in zanimivo je pa tudi to, da ima tudi vlogo čistilne funkcije, kar je danes spet pomembno, pa ni samo danes, mogoče, ker živimo v bolj onesnaženem okolju, da je to danes prišlo nekako nam v ospredje, v resnici pa je to v naravi tisoče, stotine, tisoče milijonov let podobno, mislim, ves čas selen skrbi, tudi kot čistilec, pri živalih in tudi pri človeku. Tako da zdaj to so recimo te najbolj pomembne vloge, v resnici pa, ko se pa, veste, ker medicina je zelo, kako bi rekel, razvejena, veliko se ve. In zdaj recimo, tu sem omenil samo 3 vloge selena, v ospredju je imunski sistem, ki ga imamo danes na tapeti, dejansko pa se recimo ve, da ima nekaj 100 delovanj. To se pravi, mislim, vidite, kako je ta stvar pač komplicirana, ampak dobro, mi se bomo osredotočili samo na tiste, ki so najbolj pomembne in imunski sistem. Selen pa imunski sistem. In kako je s selenom v Sloveniji? Ja, tu spet se da veliko povedati. Selen seveda rabimo vsi, tu nobenega dvoma ni. Značilno za slovenske razmere pa je, da je selena premalo. Da je selena premalo. In stvar se pravzaprav stopnjuje. Lahko, oziroma moramo reči tudi to, da je pravzaprav Slovenija revna na selenu. Da je revna na selenu. Zdaj, ni to samo naša značilnost, to je značilnost tudi teh drugih naših sosedov, ki nekako spadamo v razviti svet, v razviti svet. In selena je premalo, Slovenija pa še z eno spoznanje je tukaj malo bolj izpostavljena, tako da so naši recimo znanstveniki na univerzi ugotovili, ko so to področje raziskovali, to, kar sem ravnokar povedal. Slovenija, in tudi piše v preglednem članku, Slovenija je revna na selenu. Zdaj, konkretno, kaj to pomeni v številkah, smo tudi že povedali, pa je prav, če še enkrat danes ponovimo, ko se pogovarjamo o selenu, ko so preverjali, kako je z selenom v pitni vodi, pri nas so ugotovili po eni metodologiji, ki jo je razvila Svetovna zdravstvena organizacija, tu zdaj vidimo, mislim, vsi se ukvarjamo z selenom, cel svet se ukvarja z selenom in tudi Svetovna zdravstvena organizacija je to povezala, združila in oblikovala merila, kako
ugotavljati, ne, koliko je selena, koliko ga je treba dodati in tako naprej. No in v pitni vodi so postavili standard iz Svetovne zdravstvene organizacije, da je to 10 mikrogramov selena na liter pitne vode. Se pravi, 10 mikrogramov selena naj bi bilo v 1 litru vode, da bi bilo potem ravno prav za te naše potrebe, ki jih pač imamo, ne? Ker je selen pomemben in mi ga porabljamo in ga moramo tudi pač dnevno si ga nadomeščati. Ne? No, ampak v naši pitni vodi so ugotovili, da tudi tista najnižja vrednost, s katero se začne meriti, oziroma spremljati, se pravi od 0,5 mikrograma pa naprej, kolikor ga pač je, da tudi te najnižje v Sloveniji žal nismo dosegli in da to pa pomeni, da nam več kot 20-krat primanjkuje selena v pitni vodi, in seveda smo zaradi tega prikrajšani. Če tega problema ne rešujemo, ne deluje nam v prid. Imamo premalo selena, imunski sistem je na nižji ravni, in potem jasno, vse bolezni, s katerimi pač moramo živeti, so žal močnejše. Zdravila, ki jih jemljemo, so manj pač učinkovita in tako dalje. S tem se recimo en tak začaran krog negativni razvije, iz slabšega na slabše, če se ne poseže v to na primeren način. In zdaj, ko nečesa tako zelo manjka, potem je treba tu reagirati. Zdaj moramo pa še eno sklepanje tukaj narediti, če imamo v pitni vodi več kot 20-krat premalo selena, to je zdaj uradna zadeva, tukaj več nimamo kaj za diskutirati, to zdaj poznamo že nekaj let, če ne celo 10 let mogoče, in še več recimo prej, ko se to samo malo tipalo. Torej, pitna voda pride iz zemlje. To, kar je v zemlji, je tudi v pitni vodi, se to je razumljivo. No in potem naprej, vse, kar raste iz te zemlje, to je kompletno vsa zelenjava, vsa vegetacija, ima tudi potem seveda premalo selena. Mi to tudi jemo, mi tudi zelenjavo in sadje uživamo, ne moramo, ampak to spet pomeni, da je selena not premalo. In potem naprej ne velja samo to za rastlinski svet, velja tudi v celoti spet, enako za živalski svet. Enako za živalski svet, ker se tudi vse živali, divje ali pa domače, hranijo, in je tudi v našem mesu, za katerega je selen pravzaprav značilen, ampak spet je selena premalo. In smo pred tem velikim vprašanjem, v hrani imamo premalo selena. Če se spomnite, v tem filmčku sem rekel, da nam je 3-krat premalo selena, kolikor bi ga rabila. In to bo iztočnica za nadaljevanje najine oddaje. Po kratkem predahu se vrneva. Dobrodošli nazaj v studio. Moj gost je še vedno dr. Nikola Krstič iz podjetja Mic Mengeš. Pogovarjava pa se o selenu, ki nam ga že v nekih običajnih razmerah primanjkuje, ampak trenutno ne živimo v običajnih razmerah, zato je ta še pomembnejši. Boste ostali z nami, da boste izvedeli zakaj, če pa imate zanj kakšno vprašanje, imamo še nekaj minut na voljo, zato ste dobrodošli, da sodelujete in nas pokličete na izpisano telefonsko številko. Dr. Krstič, recimo, da so zdaj krizne ali pa izredne razmere, kakorkoli že želimo to imenovati. Zakaj je selen v tem primeru še pomembnejši, da se zavedamo njegovega obstoja in pomena? Ja, v
teh dneh se sleherni med nami zelo zaveda, kako pomemben je njegov uspešen imunski sistem. Če smo rekli, da je selen tako zelo pomemben za imunski sistem, da je gradnik imunskega sistema, in zdaj istočasno pa ugotavljamo, da ga žal z še tako kvalitetno prehrano dobimo premalo, da ga dobimo 3-krat premalo, kot bi ga rabili, To se pravi, da se je treba resno pogovarjati, kaj pa zdaj, In zdaj, ko nečesa v hrani primanjkuje, potem mi hrano s tem dopolnjujemo, To se pravi, da govorimo o selenu in cinku kot prehranskem dopolnilu, kot zelo pomembnem prehranskem dopolnilu. In tukaj so stvari, kot rečeno prej, že v nekaterih tam navedbah, v prvem delu oddaje so stvari razdelane, poznamo standarde, poznamo tudi, koliko je potreben dnevni odmerek v teh prehranskih dopolnilih, Tako da je v današnjem času selen res še toliko bolj poudarjeno pomemben in je prav, da se ta informacija, čeprav smo jo že povedali, pa da se tudi pač ponavlja, Torej, v hrani v Sloveniji, pa ne samo v Sloveniji, selena dobimo premalo, z uravnoteženo, pestro, ekološko, neoporečno, redno, kvalitetno, ne vem kakšno še izvrstno prehrano, selena preprosto ne moremo dobiti dovolj in je rešitev z prehranskimi dopolnili. In vi ste v naših preteklih oddajah že zelo pogostokrat opozarjali, da prehransko dopolnilo ni katerokoli dopolnilo. Na kaj moramo biti posebej pozorni, ko izbiramo, kaj bomo jemali? Ja, treba se je torej res prepričati o kvaliteti tega prehranskega dopolnila. Treba je recimo se poslužiti tudi informacij, ki nam jo lahko preskrbijo, na primer znanci, ki so že si pomagali z temi prehranskimi dopolnili, in treba se je pač informirati, No in mi smo pač povedali, da so ta prehranska dopolnila niso vsa enake kvalitete, In treba je pač iti v tista, za katera imamo dovolj argumentov, da si bomo res pomagali tako, kot si želimo in kot pričakujemo, No in konkretno zdaj, da ne bi preveč okolišli, govorimo tudi v prejšnjem tistem kratkem filmčku smo videli, smo že predstavili pravzaprav bio-selen plus cink. To je prehransko dopolnilo, pri katerem sta v ospredju v dnevnih odmerkih selen in cink od Pharma Nord. No in zdaj jaz lahko povem najprej to, da je v tem prehranskem dopolnilu je nekaj desetletij enega vztrajnega tehnološkega razvoja. Pa v tem prehranskem dopolnilu lahko rečem, da je tudi nekaj posebnega, česar pri drugih pač ni, Tako pač je. In zdaj, kaj je to posebno? Pri proizvajalcu so si precej časa zastavili za cilj, da združijo v enem prehranskem dopolnilu čisto vse naravne oblike selena, kar jih poznamo. To je smiselno, Mislim, ker tudi mi recimo hrano jemljemo
ogromno virov je za prehrano, rastlinska, živalska, ta iz enega kraja, drugega kraja in tako naprej. A ne. In v naravi poznamo 31 oblik selena, se pravi naravne oblike selena. Ne. No in pri proizvajalcu Farma Nord so si postavili za cilj, za smoter, da torej čim več oziroma da kar vse te naravne oblike z izvlečki pridobijo in jih torej umestijo v ta malo tableto. No in pri tem so tudi uspeli. Je pa to tudi, kakor jaz vem, edino prehransko dopolnilo, selenovo oziroma cinkovo prehransko dopolnilo, v kateri imamo čisto vseh 31 naravnih oblik selena. Približno v enakem razmerju, kot so v naravi. In seveda, ko imate tak dosežek, ko ste vse združili, kar vemo, da obstaja, potem tudi pride tudi učinek. Tako da jaz bi predlagal, če nam lahko režija pokaže en graf, kjer so primerjali, evo, to je zdaj tukaj na sliki, kjer so primerjali 10 različnih oblik selena na trgu. Tako da tisto, kar je modro, pa recimo potem rumeno in zeleno, to so recimo nekako ene 3 skupine. Ta svetlo modra, to so anorganske oblike selena, lahko bi rekel sintetične oblike selena. Potem tretje so druge organske oblike selena. To, kar je zeleno, so pa naravne oblike selena. No, to vidite, recimo prevladuje selenometionin, tega je v naravi približno 2/3 in tudi v tej tabletki Bioselen plus cinka je približno 2/3 selenometionina, ki sem rekel prej, da so razmerja teh naravnih oblik približno takšna, kot so v naravi. No, ta zadnji stolpec, oziroma ta zadnja plošča, je pa Bioselen plus cink. No, in tu se vidi, da gre tam za največjo strukturo, če se primerja recimo s tistim na začetku, pa tam, kar je recimo pri temno-zelenem, to je Bioselen plus cink, so razlike 1:6, 1:7. No, tu recimo zdaj se vidi, da gre za eno kvaliteto, in to je pa zdaj tisto, kar naj prepričuje, da se potem ljudje po eni taki presoji, po eni taki informaciji odločajo za tisto, kar jim lahko pripomore k temu, da se imunski sistem čim bolj vzdržuje, čim bolj krepi. Zdaj pa imamo pa tudi recimo nekatere informacije, ki jih je tudi treba ponavljati, kako je recimo z virusi, ko prodrejo recimo v telo in kaj je tisto, pri selenu, kar delovanje virusa, bom rekel, zavira ali pa onemogoča. Zdaj, tu si nekako lahko pomagamo z eno prispodobo. Veste, virus, ko pride, deluje tako, da
sproži, pravimo, en tak strokovni izraz bom uporabil, ne, sproži oksidativni stres. Zdaj, kaj je ta oksidativni stres? Jaz bom čisto po domače rekel, to je enostavno požar, veste. Požar, v katerem struktura izginja, a ne? A veste, tkivo recimo izginja. Kolikor recimo, če nekaj gori, če les gori in izginja, a ne? In podobno je tudi recimo, ko virus sproži oksidativni stres, a ne, v enem tkivu in to tkivo dobesedno izginja, se topi, a ne? Požar ga pobira, oksidativni stres ga pobira, a ne? No, tukaj zraven pa zdaj pa nastopi selen, a ne? Selen pa tudi direktno, ampak tudi preko tega svojega širšega delovanja deluje preprosto proti temu oksidativnemu stresu, proti temu požaru, ki nastane, a ne? In na tak način, a ne, recimo z eno tako ponazoritvijo, a ne, deluje tudi proti bakterijam in tako naprej, tudi proti virusom in tako naprej. In tudi recimo so že informacije, kako se pa dogaja, kaj se dogaja recimo pri koronavirusu, tudi te informacije imamo, a ne. Mi smo to že med prvimi tudi govorili o tem, če se spomnite, ste me vi vprašala, pa zakaj ta informacija ni prišla širše. No, zdajle v teh mesecih vam lahko povem, da je prišla širše, da je prišla tudi v naše bolnišnice, a ne, in tako naprej, a ne. Tako da manj selena pomeni, da bolezen, a ne, poteka v težji obliki, da se jo tudi dlje časa zdravi in tudi potem tisto, kar si najmanj želimo, da se večkrat zgodi, a ne, ko je manj selena. In obratno, ko je selena dovolj, a ne. In to razmerje je zelo visoko, recimo tudi 1:3, 1:3,5 gre v prid torej razmeram, ko je selena dovolj. Trikrat bolj smo lahko uspešni pri zdravljenju, ko imamo dovolj selena. Kar zdaj pa ne pomeni, da je selen zdravilo, ne. Ni zdravilo. Mi imamo zdravila, a ne, in imamo hrano in imamo prehranska dopolnila, ki to hrano oplemenitijo in je potem vse skupaj boljše, a ne. Tako da ves čas govorimo o selenu v vlogi prehranskega dopolnila, ne. Bova zdaj pokazala midva ta izdelek. Ja, tako, hvala. No, evo, tisto, kar sem naredil v filmčku, bom še tudi tukaj, a ne. To je ta Bioselen plus cink. Pa jaz predlagam, da škatlico kar odprete, pa bova pokazala. Škatlico odprem, a ne. Kaj se skriva v njej? No, in v njej se skrivajo te tablete. No, in če pogledate ta mehno tabletko, a ne, not je tistih vseh 31 naravnih oblik selena, o katerih sem govoril, a ne. Jemlje se enostavno, jemlje se ena tableta na dan, med obrokom, ki si ga sami izberemo, ne. Ponavadi je to kosilo. Kosilo je nekako najbolj primerno, ne. Smo nekako sredi dneva, prebavila so najbolj na obratih, a ne, najbolj živahno delujejo. Ko prebavila bolj živahno delujejo, tudi bolje vsrkavajo in to je pa tisto, kar je smiselno, da se temu sledi, a ne. To se pravi, če se odločimo, lahko se odločimo tudi za zajtrka, ne. Lahko tudi za večerjo, ne. Kakor pač kdo želi, kakor komu ustreza, a ne, kakor kdo ima življenjske navade, življenjski ritem in tako naprej, a ne. Tako da, ampak če se recimo nekdo odloči, da jemlje med kosilom, to pomeni čisto enostavno. Kosilo začne, nekje na polovici zaužije še to tableto in kosilo konča. To je eno tako navodilo, a ne, kaj pomeni jemanje med obrokom, a ne, med obrokom, ne. Je pa jemanje Bioselen plus cinka oziroma te
te tablete, je redno in trajno, a ne, redno in trajno. Zdaj, če smo prej rekli, ne, da imamo selena, dobimo z eno uravnoteženo prehrano, ne, 3-krat premalo, kot bi ga rabila, ne, je zdaj razumljivo to, a ne, da ga je treba redno in trajno jemati. Še posebej spričo tega, moramo biti nekako si naliti čistega vina, pa se zavedati, ne, koliko uspemo se redno prehranjevati, ne, bolj malo, ne, tako, ne, mislim, to so dejstva, ne, tako da, ampak to se samo še bolj narekuje, a ne, da je jemanje selena, ne, še toliko bolj, a ne, smiselno, da je redno, trajno in brez prekinitev, a ne, tako da, to je to. Kakorkoli se vzame, sva ugotovila, da je to nekaj, kar nam zelo dobro koristi. Da pa vam gledalci in gledalke verjamejo, dajva povedati, da svoje produkte oziroma produkte, ki jih promovirate, tudi sami preizkusite. Ja. Prav zaradi tega, ker pravite, da si sicer ne bi upali kakšne stvari priporočiti drugima, ne? Ja, zdaj tle so te stvari vsekakor so smiselne, ne? So smiselne, da potekajo na tak način, ne? In potem iz tega sledi ven verodostojnost, ne? Ni pa možno to razpotegniti čez vse, a ne? Ker, a veste, ne? Nekatera prehranska dopolnila, ne? Recimo tista, ki jih svetujemo otrokom, ne moreš, nima smisla, da jih ti jemlješ in tako naprej. Ampak dobro, zdaj, večina, imate prav, ne, večina naših izdelkov je takšnih, ne, da so univerzalna, da pokrivajo vse ljudi, ne. Recimo zdaj v Sloveniji, če rečemo, da je v Sloveniji premalo selena, na premalo selena je 2 milijona ljudi in tudi sam sem seveda na istem, ne. In ob tem, kar recimo vemo o selenu in kar sem se v teh 2 desetletjih, pa še nekaj leta, ne, pač naučil in tako naprej, ne, zdaj, jaz sem to že povedal, pa bom ponovil, ne, si ne upam, da ga ne bi jemal. Si ne upam, da ga ne bi jemal, a ne, ker, ne, vsi smo na tem, da smo ogroženi od koronavirusa, tako pač je, a ne, in se želimo temu pač nekako primerno in ustrezno zoperstavljati in to je direktno v funkciji tega, se pravi selen, redno in trajno, ne. Zdaj, jaz vam bom povedal tako, ne, prej sem poudaril, da je kosilo, ampak dobro, jaz si ga privoščim vsako jutro, ne. Vsako jutro vzamem svoj koktejl, ki sem si ga izbral, a ne, in zelo pazim, da primerno zajtrkujem, to si pa vzamem časa, ne. Če sem se kaj fajn naučil, je to, da si privoščim zajtrk. Tudi če ni časa, si vzamem, a ne, pa pri močnem zajtrku dodam še selen, potem pa še nekatere druge, a ne, recimo Q10, a ne, biokinon naš, a ne, potem naš glukozamin, a ne, in tudi vitamin D3 in to je nekje tisto, kar se držim, a ne, res redno, trajno in brez prekinitev, a ne. No, želela sem s tem ravno poudariti to avtentičnost, ne, oziroma to, da resnično verjamete v to, kar govorite. Ja, sem prepričan, a ne, in mislim, če se spomnite recimo naših prejšnjih oddaj, ne, bolj ko ne smo nekako bili pod tem vtisom, da bi mogli v Sloveniji se malo bolj temu pridruževati in tako naprej. Zdaj moramo ugotoviti, ne, pa ne, da bi zdaj skočili na plot, pa recimo ne vem, kikirikali in tako naprej, a ne,
v tem malo pretiranem smislu, ampak dejansko smo priče enemu dogajanju, ki je pozitivno, a ne. Jaz moram reči, recimo zdajle pri vitaminu D3, a ne, da se je to zgodilo, a ne, da se je Slovenija zdrznila, da se je aktivirala in da je začela zdaj, a ne, to prehransko dopolnilo res temeljiteje kot doslej jemati, a ne. In zdaj za želeti je, da bi tudi pri bioselen in cinku stvar šla in pravzaprav lahko sklepamo, da se vendarle giblje v tej smeri, mogoče malo manj dramatično, ampak vztrajno se pač vendarle dogaja, ne, se premikamo v tej pozitivni smeri. Je pa treba tukaj pač biti pozoren na to, ne, da izbiramo kvaliteto, no. Ne. Zdaj dobro, jaz pri našem izdelku pač lahko povem, da je to vrhunski izdelek, da je vodilni, da je visoko kakovosten, pa mi nekdo lahko potem očita, da sem pač pogojen s tem, ampak stvar je malo širša, veste, stvar je širša. Če bomo jemali kvaliteto, je potem in se izogibali tistemu, kar je manj kvalitetno, a ne, po eni presoji, po eni izkušnji in tako naprej, a ne, s tem bomo imeli in več učinka in dejansko bomo na tej poti tudi ostajali veliko bolj zagotovo, a ne, se strinjate, a ne, ker če jemlješ nekaj, kar ni kvalitetno, poskusiš, pa nimaš učinka, potem pa pustiš, pa, ne, če pa vzameš nekaj, pa ugotoviš, da ti koristi, da imaš nekaj od tega, a ne, potem pa ostaneš zraven, a ne, In vse tisti pregovor imamo, da je samo najboljše dovolj dobro, nekje v tem smislu, a ne. Tako da, to je to. Samo še tole. Ja. Zdaj smo sicer nanizali nekaj teoretičnih podatkov, nekaj statistike in nekaj raziskav. Ja. Če pa gledalci ne verjamejo, da zaužijemo premalo selena, na kak način se lahko prepričamo o tem? Glejte, tukaj so primerjave, veste, ne. Naprimer, konkretno recimo, iz te moje najbolj direktne prakse, ne, sodelavke pri nas v službi, ne, okej, seveda tudi njim si pripovedujemo in tako naprej, ne. Kako so se prepričale? Kvaliteta nohtov se je popravila, kvaliteta las se je popravila, a ne. Selen je pomemben za kvaliteto lasa, ne. Potem nekateri, recimo, torej kot zdravnik poznam tudi recimo ljudi, skupino ljudi, ki so nadpovprečno izpostavljeni recimo virozam, ne, recimo konkretno vam bom povedal, gre za bolnike, ki so na vozičkih, a ne. Oni so po recimo 2-3 mesecih oziroma še prej, a ne, po nekaj tednih jemanja selena ugotovili, koliko manj uroinfektov imajo. Tako da dokazi so, veste, to med ljudmi živi, a ne, in tudi, mislim, kvaliteta bioselena je v Sloveniji vendarle poznana, a ne, tudi magistre so pri tem lahko v veliko pomoč, tudi one imajo veliko izkušenj, a ne. Tako da, če se nekdo zanima, če nekdo želi, lahko to preveri, lahko to ugotovi in potem gre stvar lepo, uspešno naprej in pridobivajo vsi skupaj, ne. Hvala lepa, odličen zaključek. Me je tudi tokrat veselilo. Tudi vam hvala. In hvala lepa, če ste bili v najini družbi. Lahko noč.